Sem Gregor Mlakar, mož, oče, bivš gorski tekač pa kmet. Kmetijo sem podedoval po starem očetu. Leta 2019, ko smo pač bili v gradnji hleva, potem, ko smo projekt zaključili, sem prišel v neko fazo, vse se mi zdelo brez veze, no. Do ene faze sem prišel, objekt smo imeli narejen, poročen sem bil, otroka sva imela, vse praktično smo, tisto, ko sem imel cilje, sem jih izpolnil, ampak sem prišel do tega, da nič nimam. In potem smo se kar preko, tako sem bil razdražljiv, kar nekaj me je zebalo vse dni, potem sem zbolel, sem dobil take krče, je bilo tako občutiti, kakor da bi imel infarkt. Pač sem mislil, da sem tako bolan, nekaj ni pokazalo nič, sem bil še zmeraj tak, brez volje, brezvoljen. V Sloveniji imamo zgolj 3,5% mladih kmetov do dopolnjenega 35. leta in 6,8% do dopolnjenega 40. leta, kar 43,4% kmetov pa je starejših od 65 let. Razlogov je več, zagotovo sta nepredvidljivost in nestabilnost panoge skupaj z nizko oziroma nično profitabilnostjo kmetij. Pravzaprav se delo nikoli ne konča. Vemo, da ta razlika oziroma razmejitev med prostim časom in delom je tako rekoč zabrisana. In tukaj želim opozoriti, da je izjemno pomembno tudi duševno zdravje in pa psihosocialna sposobnost nas kmetov, ki močno vpliva na storilnost kmetij in pa seveda potem tudi na produktivnost in seveda nadaljnji razvoj kmetij. Kmetovanje ni več toliko fizično naporno, kolikor je neka mentalna telovadba. Non-stop morajo nekaj načrtovati, non-stop morajo nekaj usklajevati, non-stop se morajo prilagajati, če hočejo preživeti. Oni pa nočejo zgolj preživeti, oni hočejo dostojno življenje. Oni se primerjajo tudi z drugimi poklici. Oni se primerjajo tudi z ljudmi v podeželskih skupnosti, ki niso kmetje. Torej, to so vse tiste okoliščine, ki so izziv za današnjega mladega ali pa starega kmeta. Obenem pa, da te raziskave tudi ugotavljajo, da ti stresorji delujejo že dolgotrajno, se akumulirajo, kar pomeni, da je situacija zelo kompleksna, vremenskih sprememb, v okviru tržnih nihanj, v okviru potem njihovega samega dela, fizične težine njihovega dela, nenehne skrbi za živali, prepletanja družinskega in delovnega časa, negativni odnos javnosti do kmetov in potem seveda tudi dejstvo, da kmetje vse več delajo sami in da so izpostavljeni še posebej zaradi tega psihičnim težavam. Kmetje najbolj v bistvu izpravljajo stres nekako ti družinski medsebojni odnosi. Partnerski odnosi, družinski, kmetije so dostikrat medgeneracijske, veliko članov v kmečkem gospodinjstvu in v bistvu to je tista stvar, ki jih najbolj spravlja v stres. Se mi zdi, da če so v bistvu odnosi urejeni, potem tudi, ko pridejo druge težave, ne vem, ko pridejo finančne težave ali pa druge, ne vem, pa pride poplave, pa suše, pa druge vremenske zadeve, pa mogoče kakšna administracija, razpisi in tako naprej. Vseeno zmorejo, če imajo urejene odnose. Če te odnosi niso urejeni, je vse skupaj še težje. Ko mi je žena prijavila na posvetovanje, sem jaz reagiral narobe, pač sem bil užaljen in potem sva šla. Pa se meni zdaj brez veze. Pa sem pol rekel, da ona da ne bi več z njo hodil, da sem nadaljeval pol sam, pol je bilo takrat glih faza največje korone, sem na tisti hodil na ta posvetovanja in sem šel, mislim, da 7-krat, in me je ta gospa preko ta terapevtka me je pač spraševala, meni se je zdelo, da zmeraj eno in isto ponavljava, ampak jaz ne vem, ona je izgleda že vedela, da kam me mora pripeljati in sem se jaz našel, da moram začeti tisto početi, kar sem prej počel, da se moram vrniti nazaj, ker prej zaradi družine, dela sem postavil tek pa te
sem hodil na rotacijske teke, sem postavil na stranski tir in sem se pol prek tistega sem se nekako vrnil nazaj. A ne. Tako da sem zelo našel tisto spet pravo smer. A ne. Ampak je bilo pa to preko kar problematično. Tak čuden občutek imaš vse noter, ko ne veš sploh, kaj se dogaja. Vsi okoli tebe pravijo, da niso v redu, ti pa misliš, da so v redu. Ne. In potem sem poslušal neki teh intervjujev oziroma ne vem, kaj so ti podcasti bili takrat. Pač spomnim še Denisa Avdića, da je on tudi izgovoril, a ne, in potem sem jaz sebe v njemu našel, a ne. Da sem zgleda, da je tudi jaz do te faze prišel, da sem pač po domač povedan pregorel, no, da je bilo vsega preveč in se nabere in pol sem se počasi vrnil nazaj, no, da sem pol spet tak, kakor sem bil prej, a ne, spet, da sem voljo dobil pa, da so pol tudi drugi okoli mene, ker nisem sam jaz trpel, ampak so tudi drugi okoli mene trpeli. Kmetje imajo na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije psihosocialno podporo, je za njih na voljo brezplačno, to je taka čustvena in pa praktična podpora v težkih življenjskih situacijah. Ne moremo reči, da kmetje ne dobijo podporo. Ne? Če bi šli pogledati, kakšne ukrepe imajo posamične države, jih je nešteto. Je treba delati vzporedno na večjih tirih. Ja, psihosocialna podpora ni dovolj, je zgolj gašenje požara, kajti moramo se vprašati, kakšen je njihov položaj v prehranski verigi, glede na predelovalce in trgovce. Moramo se vprašati, ali zgolj možnost, da nekaj izboljšajo, je dovolj, ali je pri tem potrebna tudi močna infrastrukturna podpora, se pravi službe, ki jim pomagajo, da lahko se bolje spoprimejo s temi težavami. Sama priložnost ali pa možnost nekega ukrepa ni dovolj. Torej, treba je imeti neko organizirano akcijo, ki jim dejansko stoji ob strani in mu prisluhne kmetici v njegovih težavah. Po Evropi so se razvile že mnoge dobre prakse, ki bi jih bilo vredno upoštevati tudi v drugih evropskih državah. Po nekaterih državah že imajo, naprimer, storitve za svetovanje kmetom v psiholoških težavah. Tega seveda ni povsod in to bi bilo pa zelo dobrodošlo, da bi se taka dobra praksa uveljavila povsod po Evropi. Obenem pa seveda tudi storitve, ki lajšajo vsakodnevno življenje kmetom. Naprimer, služba za nadomeščanje se je pokazala v mnogih državah zelo dobrodošla pri prebrodanju, pri premoščanju takih vsakodnevnih težav, s katerimi se kmetje soočajo, ko zbolijo, so ponesrečeni ali pa ko grejo ženske na dopust ali pa nenazadnje si kmetje želijo pridobiti novo znanje. Take storitve bi bilo potrebno nujno vpeljati v vseh evropskih državah. Ključno je zelo močno podporno okolje in pa nabor politik, kmetijskih, socialnih in vseh ostalih, ki bodo omogočali, da bomo na koncu imeli trajnostno kmetijstvo, dobrobit kmeta, dobro psihosocialno pripravljenost in pa seveda na koncu kmetije, ki nam bodo omogočale dostojno življenje.